мною принято решение о проведении специальной военной операции. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда. Вам всем, хвалите-ка вы нахуй. 224 дня длилась операция по взятию Бахмута. Бахмутская мясорубка началась 8 октября. Pozdravljeni, dragi gledalci. Živimo v času, ko je Evropo po več kot 70 letih spet pretresla vojna. No, razen če naštejemo vojne v Jugoslaviji. Ta vojna zelo vpliva na inflacijo in na geopolitiko po svetu. Tudi danes ne bomo govorili o vojni med Putinom in Zelenskim, vendar o vojni, ki se je zgodila pred več kot 100 leti. Danes bomo govorili, kako je Rusija oziroma Sovjetska zveza leta 1917 napadla Ukrajino. Ukrajinsko-sovjetska vojna, ki je potekala med letoma 1917 in 1921, predstavlja pomemben del zgodovine Ukrajine in Sovjetske zveze. Ta konflikt je zaznamoval razpad ruskega imperija in vzpon bolševiškega režima, medtem ko so se ukrajinski nacionalisti borili za svojo neodvisnost. Konflikt je razdeljen na več faz, vsaka s svojimi značilnostmi in posledicami. Prva faza se je začela decembra 1917, ko je sovjetska oblast pod Vladimirjem Leninom poskušala širiti revolucijo na ozemlje Ukrajine. Bolševiki so zasedli Kijev, vendar se je Ukrajinska ljudska republika razglasila za neodvisno. To obdobje je zaznamovalo spopade med sovjetskimi in ukrajinskimi silami, ko se je oblikovala Harkovska sovjetska socialistična republika in Donska sovjetska republika. Druga faza, ki je trajala od decembra 1918 do decembra 1919, je bila izredno kaotična. Ukrajina se je znašla v državljanski vojni, sodelujoči pa so bili tudi poljska vojska in belogradisti pod vodstvom generala Denikina, so se spopadali za nadzor nad ozemljem. To obdobje je bilo zaznamovano za vojaškimi spopadi, revolucionarnimi gibanji in kmečkimi ustajami. Končni izid tega obdobja je bila razdelitev Ukrajine med Poljsko, Sovjetsko zvezo in neodvisne Ukrajinske republike. Tretja faza, ki je potekala od pomladi 1920 do jeseni 1921 in se prepleta sa Poljsko-Sovjetsko vojno. Ukrajina je bila še vedno prizadeta, ko so poljske sile pod vodstvom Jozefa Piluckija napadle Sovjetsko zvezo, s čemer so se zapletle v vojaške operacije na ukrajinskem ozemlju. To obdobje je videlo tudi gverilske operacije ukrajinskih nacionalistov proti sovjetskim in poljskim silam. Ukrajinsko-sovjetska vojna je prinesla številne spremembe v regiji in oblikovala prihodnji razvoj Ukrajine. Bolševiki so na koncu prevladali in vzpostavili ukrajinsko-socialistično-sovjetsko republiko, ki se je kasneje vključila v Sovjetsko zvezo. Zahodni del Ukrajine je padel pod poljsko oblast, medtem ko so neodvisne ukrajinske države razpadle. Ta obdobja konflikta so močno vplivala na politično, kulturno in družbeno dinamiko Ukrajine v naslednjih desetletjih. Poleg političnih in vojaških posledic je ukrajinska-sovjetska vojna vzbudila tudi številne interpretacije v zgodovini in zavesti ljudi. Ukrajinska zgodovina obravnava to obdobje kot boj za neodvisnost in vzpostavitev prve neodvisne države na ozemlju Ukrajine. Medtem ko je sovjetska perspektiva bolj poudarjala konflikt kot del ruske državljanske vojne. Oba vidika so oblikovala zgodovinske in kulturne identitete Ukrajine in Sovjetske zveze. V zaključku je ukrajinska-sovjetska vojna pomembna zgodovinska epizoda, ki je vplivala na razvoj regije in oblikovala različne interpretacije v zgodovini. Ukrajinsko-sovjetska vojna, ki se je raztezala prek več let, je imela številne trajne učinke na Ukrajino, Sovjetsko zvezo in svetovno zgodovino. Med najbolj izrazitimi posledicami tega konflikta je bila sprememba ozemeljskih meja in političnega položaja Ukrajine, ki je postala del nove Sovjetske zveze. S tem pa se je začelo tudi dolgotrajno obdobje sovjetske oblasti v Ukrajini. Sovjetska oblast je povzročila kolektivizacijo kmetijstva in odvzem zemlje posestnikom, podjetnikom pa so zaplenili podjetja. In kasneje so bolševiki povzročili hudo lakoto, med katerimi je bila najbolj znana velika lakota oziroma gladomor.
v letih 1932 in 1933, ki je prizadela milijone Ukrajincev in je bila posledica strogih sovjetskih ukrepov. Kulturni izraz Ukrajine in njena nacionalna identiteta sta bila prav tako pod strogim nadzorom sovjetske oblasti. Jezikovna politika, ki je favorizirala ruščino, je prispevala k postopnemu izginjanju ukrajinskega jezika in kultura je bila podvržena strogim nadzorom in cenzuri. Ukrajinsko-sovjetska vojna je oblikovala tudi odnose med Ukrajino in Rusijo. Spopadi med ukrajinskimi nacionalisti in bolševiki so pustili globoke rane, ki še vedno vplivajo na medsebojne odnose. Ukrajina je bila kasneje prizadeta tudi med drugo svetovno vojno, ko so se sovjetske in nacistične sile borile na njenem ozemlju, kar je povzročilo trpljenje in uničenje. Ukrajinska neodvisnost, ki je bila razglašena leta 1991 po razpadu Sovjetske zveze, je bila zaznamovana s politično nestabilnostjo, gospodarskimi težavami in s sporom z Rusijo. Ukrajinska kriza leta 2014, ki se je začela z odstavitvijo predsednika Viktora Janukoviča in rusko aneksijo Krima, je poglobila te napetosti in privedla do vojn v vzhodni Ukrajini med ukrajinskimi silami in proruskimi separatisti. V zadnjih letih so napetosti med Ukrajino in Rusijo ostale nerešene, vendar je Ukrajina postala močno osredotočena na krepitev svojih povezav z zahodnimi državami in iskanje poti za članstvo v EU in NATO. Rusko-ukrajinska vojna, ki je izbruhnila v vzhodni Ukrajini leta 2014, se nadaljuje v različnih oblikah in ima več usporednic s konfliktom, ki se je zgodil pred 100 leti. Sedaj pa vam bom povedal nekaj usporednic. Boj za neodvisnost. Oba konflikta v veliki meri odražata prizadevanje ukrajinskega prebivalstva za neodvisnost. Med ukrajinsko-sovjetsko vojno leta 1917 in 1923 je bila glavna težnja po vzpostavitvi neodvisne ukrajinske države, medtem ko je v sodobno ruski-ukrajinski vojni vprašanje ukrajinske suverenosti in ozemeljske celovitosti v središču konflikta. Druga točka. Zunanji akterji. V obeh primerih so zunanji akterji predvsem sosedne države igrali pomembno vlogo v ukrajinski-sovjetski vojni. V ukrajinski-sovjetski vojni so bolševiki poskušali uvesti sovjetsko oblast v Ukrajini in sovjetske sile so se bojevale proti ukrajinskim nacionalistom. V sodobni rusko-ukrajinski vojni pa je Rusija bila obtožena, da podpira proruske separatiste na vzhodu Ukrajine. V obeh primerih so zunanji akterji vplivali na razvoj konflikta. Tretjič, kulturne napetosti. Ukrajinsko-sovjetska vojna iz 20. stoletja je povzročila kulturne napetosti, zlasti v zvezi z jezikom. Sovjetski režim je poskušal potisniti ruščino kot prevladujoči jezik na račun ukrajinščine. V sodobni rusko-ukrajinski vojni se je vprašanje jezika in kulture prav tako pojavilo v obliki sporov o uporabi ukrajinščine in ruščine na vzhodu Ukrajine. Upam, da vam je bil današnji komentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan!